V 30 letih od sprejema resolucije in ustavnega amandmaja 99, 20. februarja 1990, danes prvič svečano obeležujemo ta simbolni in stvarni mejnik. Kot je prej Jan povedal, smo v zadnjih 3 letih priredili tukaj 10 obeležitev pomembnih zgodovinskih mejnikov, ki so nas na prelomu iz 80-ih v 90-ta leta vodili v demokracijo in samostojnost, no, letos sem ocenil, da v ta niz mejnikov sodi tudi sprejem resolucije in ustavnega amandmaja 99 v takratni Bučarjevi skupščini februarja pred 30 leti. Zelo se zahvaljujem dr. Franciju Gradu za imenitno osvetlitev pomena tedanje odločitve in naj v tem smislu uvodoma sam še enkrat poudarim. Plebiscitno odločitev ljudi o osamosvojitvi Slovenije smo se namenili uveljaviti po pravni poti in po mirni poti. To je pomembno vplivalo na nekaj, kar bi si dovolil imenovati moralni vzvod osamosvojitve. Vendar pa bi rad, kot običajno v nadaljevanju današnje slovesnosti, rekel nekaj za današnje potrebe in današnje politične okoliščine. Mojo radovednost in pozornost je v tem smislu zbudil komentar novinarke Jane Taškar na naslovnici Dela, tukaj, levo zgoraj, ki je sprejem resolucije in amandma pospremila z naslednjimi pomenljivimi besedami. Citiram. Ob vsem tem seveda ni šlo niti brez razlik v pogledih na postopek in način razdružitve. Te so prišle do veljave že v nastopu obeh uvodničarjev, Milena Kučana in Janeza Drnovška. Še bolj pa v razpravah vodi poslanskih klubov, čeprav so na koncu resolucijo podprli vsi. Tako strankarska nasprotja v nekaterih pogledih počasi razjedajo osamosvojitveni nacionalni konsenz, ki je dosegel vrh v plebiscitu, vendar pa to ni nič slabega, če bo strankarska razprava prispevala postopnemu razčiščevanju največjih osamosvojitvenih dilem, konec navedka. Iz takratnih dejstev in njihovih ocen lahko po svojih najboljših močeh potegnem tudi nauke za današnji čas. Prvič, tudi takrat so bile med strankami velike, zelo velike razlike. Drugič, ker je bila osamosvojitev usodno vprašanje prihodnosti Slovencev in Slovenije, so stranke decembra 1990 premostile razlike in sklenile sporazum. Tretjič, tudi zato je plebiscit uspel tako zelo, kot je. Brez tega sporazuma morda ne bi. Četrtič, kljub sporazumu so še naprej razlike ostajale. Petič, do neke mere so bile te tudi koristne, ker so kristalizirale rešitve. Šestič, vseeno je sporazum politično in moralno obvezoval stranke, da so razlike premoščale in ne poglabljale. Vse to imam pred očmi, ko za prihodnjo sredo sklicujem srečanje parlamentarnih strank. Čeprav je bil povod za to zamisel, ki sem jo prvič predstavil konec oktobra prejšnje leto, prav sporazum strank iz leta 1990 in dolga, dolga, slavna tradicija sporazumevanja strank v 30 letih, pa srečanje naslednjo sredo na Brdu pri Kranju vsaj zaenkrat nima tako velikih ambicij, ni pa čisto brez njih. Srečanje parlamentarnih strank iz koalicije in opozicije ni sklicano zato, ker bi se stranke bolj ali manj o važnih stvareh države strinjale. Temveč je sklicano zato, ker se večji del ne strinjajo. To je tudi bistvo političnega dialoga. Poleg tega, da bomo poskušali poiskati nekaj skupnih zamisli za važne državne zadeve, od izhodne strategije iz epidemije, preko strategije za okrevanje in slovenskega vodenja Evropske unije, ima srečanje v sredo še en važnejši cilj. Ustvarjati politično razpoloženje,
ki bo bolj vključujoče in manj izključujoče, ki bo bolj strpno in manj sovražno, ki bo nevarno razhajanje političnih duhov umirilo in ne poglobilo. Sedanje politično razpoloženje, v katerem je več konflikta kot sodelovanja, več izključevanja kot vključevanja, vse preveč nezaupanja, je z vidika splošnih družbenih in državnih koristi nevzdržno. Če bi nadaljevali po tej poti, bomo vsi izgubili, zlasti pa naši ljudje, ki jih vodimo. Do naslednjih volitev je sicer kratek čas, vendar pa so vmes prepomembne odločitve, da bi jih sprejemali v zastrupljenem političnem ambientu. Nimamo nobenih zagotovil, da bomo uspešni. Vendar pa imamo tudi v luči slavne slovenske tradicije političnega sodelovanja dolžnost, da poskušamo po naših najboljših močeh v korist države in njenih ljudi in ne v korist ene ali druge stranke. Rad bi se vam še enkrat zahvalil, da ste tako sjajno osvetlili pravne vidike našega osamosvajanja. Morda sva oba pozabila poudariti, kako je bila v želju takrat v zraku tudi želja po mirni razdružitvi, ki se pa žal ni uresničila. Vsekakor pa smo takrat združili vse narodne moči, strokovne, politične, ne nazadnje vse ljudske, da smo potem na tisti poletni večer junija leta 1991 razglasili državo, jo enotno ubranili, še pred koncem leta doživeli prva diplomatska priznanja in ne nazadnje sprejeli Ustavo Republike Slovenije.